strokovnega poklica, za kar si život stoji tudi sam prizadeva, šarlatanom na tem področju zavezala roke. Ti namreč zlorabljajo dejstvo, da se na psihoterapijo v javnem zdravstvenem sistemu danes čaka od 1 do 2 let. To pa je nesprejemljivo, saj s takimi čakalnimi dobami kakovostna in strokovna psihoterapija duševnim bolnikom ni dostopna. Psihiater in psihoterapevt Miran Možina je nocoj gostov pred oddaje intervju. Lepo pozdravljeni, gospod Možina. Začnimo zdaj s tem, kar sem seveda povedala v napovedniku. Vi ste imeli pred